Gledate gorenjska poročila na GIP TV. Včerajšnji dan je postregel z zanimivimi in veselimi vsebinami. Predvsem je bil namenjen domišljiji in glasbi. Otroci so si ogledali kamišibaj, japonski način pripovedovanja pravljic, poznaje so prisluhnili pravljici v angleškem jeziku in se naučili tudi nekaj angleških besed. Sledila je ustvarjalna delavnica, na kateri so izdelali bubo, gosenico in metulja. Poznaje popoldne pa je najmlajše obiskala pisateljica in pesnica Berta Golob in jih navdušila s pripovedovanjem o knjigi Beli bratec. Ja, sporočila te knjige je pretresljivo, antirasistično. Tega se sicer otrok današnji bi se utegnil zavedati tega. Jaz se tega nisem zavedala, ko sem bila v prvem razredu, ampak to je sijajna knjiga, ki govori o enem mirnem sožitju z rasami, z ljudmi. To je vse na živalski svet osredotočeno, ampak v bistvu gre pa za ljudi. Ko sem jaz videla prvega črnčka, jaz sem bila kar presunjena, ko sem ga, pa sem bila že odrasla. Tako sem je nekako v spominu ostalo to že izpred vojnih let, ko so se zbirala, tako kot se zdaj, zbirajo sredstva za Afriko, da bi ti afriški otroci se šolali. Pa črni so bili narisani na vseh plakatih ali pa v kakšnih kakarkoli tih zvezkih. In je bilo rečeno, joj, zbirajmo, da bomo črnčka kupili, da bo pri nas lahko v šolo hodil. In no, to se nekako prime človeka in ga potem tudi spremlja. Beli bratec je Bertina prva prava knjiga, ki je še danes ljuba. Iz otroštva se živo spominja tudi ostalih. Slike zgodbe šale, vse za moje male, to je pa od Manice Komanove, pa od Joža Lovrenčiča Tiho življenje. In to vse iz prvega razreda. Ko smo se v prvem razredu, to je bilo leta 1939, naučili računati in pisati in brati. In sem to vse prebrala v prvem razredu. In se danes čudim, zakaj mora to bralno obdobje trajati 3 leta, da otrok res bere, kolikor tekoče bere. Že sama tehnika branja, tudi včasih vse v prvem razredu. Priznana slovenska pisateljica in pesnica zatrjuje in opozarja, da je treba knjige začeti brati že zgodaj v otroštvu. Bralna kultura je pomembna za otrokov razvoj, na njo pa vse bolj in bolj pozabljamo. Težko je sodobnim staršem svetovati. Jaz vem, da sodobni starši so danes, nimajo nobenega časa, kdaj pa pridejo domov. Moji sosedje hodijo domov v 5. No, koliko jim pa še časa? To je še v redu, če v 5 pride. Ja, vse moči posvetiti v tisti najbolj kritični dobi in najbolj pomembni dobi otroku. Otrok je več kot vsa služba, pa vse ne vem, kakšne reči. Pa si ohranja to duševno in duhovno zdravje z izletem v naravo, z tiste 3 dni od petka do ponedeljka zjutraj intenzivno živeti z družino, ne sam zase. Če nimate zamisli, kam z otrokom, bo obisk knjižnice ter kakšnega poučnega in zabavnega dogodka prava rešitev za vas.